Najbolj sem ponosen na to, da smo naredili bistven preskok pri sodelovanju same države, praktično od popolne ignorance pri sooblikovanju raznih aktov oziroma zakonov, ki so zelo pomembni za segmente študentovega življenja, smo uspeli doseči to, da nas danes država oziroma predstavniki vlade jemlje kot kompetentnega partnerja in nas dejansko hkrati vabi na vse pomembne sestanke in da tudi upošteva naše mnenje pri oblikovanju te zakonodaje. Najbolj ponosen konkretno na to, da smo z zagovarjanjem šolstva kot javne dobrine in hkrati z ostrim zavračanjem šolstva kot tržnega blaga uspeli doseči razbliniti, na rekovajih rečeno, ideje sedajšnje oblasti po oblikovanju samih šolnin. Zelo sem ponosen tudi na spisanje prvega sistemskega zakona o štipendiranju, katerega ogrodje smo pripravili ravno na tej organizaciji in ga nadalje seveda nadgrajevali. Zelo sem ponosen tudi na to, da smo končno prišli od besed k dejanjem na področju urejanja univerzitetne infrastrukture, ter s tem tudi zagotovili enakopraven dostop do znanja študentom na pedagoški fakulteti, filozofski fakulteti ter fakulteti za matematiko in naravoslovje. Ko menjaš, da se je končno začelo sodelovanje med Študentsko organizacijo Slovenije in pa med vlado, kaj meniš, je mogoče politična angažiranost študentskih funkcionarjev k temu pripomogla? Ne morem temu tako reči, vsaj tisti dejansko člani, ki delujemo v okviru predsedstva šol, vsaj kolikor meni znajo, vsaj za sebe, sem več kot 100% prepričan, nisem politično aktiven v nobeni stranki. Tudi za ostale člane predsedstva šol sam ne vem, da bi bili člani katere izmed strank. Ko si se poslovil s funkcije predsednika študentske organizacije v Mariboru, pomeni to, da odhajaš tudi kot član predsedstva Študentske organizacije Slovenije? Ja, funkcija predsednika posamezne entitete, oziroma konkretno v tem primeru študentske organizacije Univerze v Mariboru, je vezana tudi na članstvo v samem predsedstvu ŠOS. Tako da tudi tam seveda zapuščam študentsko organizacijo Slovenije. Kot sem dejal, se bom popolnoma posvetil samemu študiju, pisanem podiplomskem študiju. In ne politiki. Ne. Bi recimo dosti je bilo tudi v tvojem mandatu spremenjenega oziroma ohranjenega na področju študentskega dela. Kaj ti meniš, je to dobra politika, študentsko delo ali bi mogla država mogoče kako drugo rešitev najti, pomeni, da bi študentom tekla tudi delovna doba, morebiti? Menim, da študentsko delo bi moglo v prihodnosti opravljati predvsem tiste naloge, se pravi, kot ste sami dejali, dejanskega nabiranja izkušenj za tisti poklic, ki ga študentje nameravajo v prihodnosti opravljati. Kakšna je bila tvoja pogodba? Si delal preko študentske napotnice? Sam sem delal preko študentske napotnice. A zaupaš višino honorarja? Ja, saj to ni bilo nikoli skrivnost, približno 120 tolarjev. Tvoji predhodniki so se na študentski organizaciji malce poredili, s tabo se to ni zgodilo, a si se prehranjeval na študentske bone? Ja, jaz sem se vse skozi prehranjeval na študentske bone, seveda, saj je študentska prehrana dobra. Sam res se nisem porodil v tem času, ampak sem celo izgubil nekaj kilogramov, vendar temu, jaz mislim, da gre to pripisati predvsem temu, da sem to funkcijo upravljal res s vsem svojim srcem, praktično delal tudi takrat, ko so mogoče drugi upravljali druge stvari, se pravi, da ni šlo za 8-urni delovnik. In mogoče sem se tudi zelo obremenjeval s tem in je mogoče to prispevalo k temu. Kako ocenjujem kritično študentsko maso? Tako bom rekel, da malo več bi mogoče pričakoval, to sem tudi večkrat tekom mandata dejal, tudi v raznih nagovorih, ki sem jih imel, malo manj apatično se bi pričakoval strani določenih študentov. Kaj meniš, kje so ki no, za to? Gre študentska organizacija dovolj nasproti študentom? Jaz vidim z roke striktno samo eni stvari, in sicer v samega prehoda iz enega sistema na drugi sistem. Se pravi, samega socializma v kapitalistično razmišljanje. Ni se spremenila samo miselnost med študenti, spremenila se je po mojem mnenju miselnost med celotno populacijo.